Lepo pozdravljeni v novi lekciji za diatonično harmoniko in sicer branje notnih zapisov. Ok, prvi stavek sem. Najprej naj vam odgovorim na vprašanje, zakaj sploh rabimo note in zakaj bi se učili po notnih zapisih. Torej, not v bistvu ne potrebujemo, ampak so lahko zelo koristne. Če primerjamo posneto glasbo, ki jo poslušamo, ali pa zapisano glasbo v notnih zapisih, lahko pri notnem zapisu veliko lažje in bolj natančno razberemo ton, ki ga je potrebno zaigrati. Jasno pa je tudi, koliko časa naj ta ton traja. Dostikrat notni zapisi predstavljajo pravo originalno glasbo, kot si jo je zamislil sam avtor, zato je res pametno uporabiti takšne notne zapise. Drugi vidik notnih zapisov pa je, če hočemo sami nekomu predstaviti, kaj želimo, da on zaigra. Druga stvar pa je, če želimo sami nekomu predstaviti svoje ideje, kaj mora zaigrati, razni primeri so recimo pri orkestrih, kjer je to najbolj priročno. Skratka, poznavanje not in teorije okoli njih je lahko zelo koristno. V nadaljevanju bom skušal čim bolj preprosto in priročno predstaviti elemente notnega zapisa za diatonično harmoniko. To je primer notnega zapisa, ki je pravzaprav podoben kot pri veliko drugih inštrumentih. Lahko bi ga uporabili za klavirsko harmoniko, klavir in tako dalje. Pomembna razlika oziroma dodatek pa so oznake nad in pod notami, ko vidite recimo na vrhu B2, B3 in B4, ter tudi vodoravna črta, ki je odebeljena. Ravno zaradi teh oznak nam sploh ni treba poznati not, tako da so takšni notni zapisi namenjeni tako tistim, ki znate brati klasične note, kot tistim, ki ne. Za tiste, ki ne znate in nočete znati, bom oznake razložil v zadnjem delu lekcije. Pa pojdimo od začetka. Najbolj pomemben element na notnem zapisu so same note, torej grafični simboli za posamezne tone ter črte, na katerih ter ob katerih se ti toni nahajajo. Tem črtam lahko rečemo notno črtove. Na črtovju se nahaja 7 osnovnih tonov in to so C, D, E, F, G, A in H. Za lažjo predstavo bom uporabljal tudi prikaz na klaviaturi. Menim, da si je lažje predstavljati tone na klaviaturi kot na notnem črtovju. Za demonstracijo bom uporabil brezplačni spletni program NoteFlight. Link je v opisu videa. Na spodnjem delu ekrana se vidi klaviatura, ki ima isto postavljene tipke tako kot na klavirju ali klavirski harmoniki. Klaviatura se deli na bele in črne tipke. Osnovnih 7 tonov se torej nahaja na belih tipkah. Ko bom pritiskal tipke, se bodo note hkrati zapisovali na notno črtovje. Če začnem s tipko oziroma s tonom C, to izgleda tako. Torej, z oranžno je obarvana bela tipka na klaviaturi, ki predstavlja ton C, napiše se ga pa tako, kot se vidi v rumenem kvadratku. Predlagam, če se not komaj učite, da vam C služi kot izhodišče. Enostavno si lahko zapomnite mesto C-ja in sicer, da se orientirate po črnih tipkah. Kot vidite, so črne tipke v sklopih po 2 ali 3 skupaj in C se nahaja na začetku sklopa po 2 črni tipki. Torej, če si pogledamo na klaviaturi, tukaj imamo sklop s 2 tipkama in s 3 tipkami, pa spet 2 črni tipki in sklop s 3 črnimi tipkami. In sedaj za orientacijo C-ja izberemo 2 črni tipki skupaj. In tukaj je sedaj označen C, ki se nahaja na začetku tega sklopa. Sedaj bom pokazal osnovnih 7 tonov na klaviaturi in hkrati na notnem črtovju. C, D, E, F, G, A, H. Potem po H-ju pa sledi zopet C in tako naprej D, E, F, G, A, H, C. Torej, toni se ponavljajo, samo više zvenijo. Razlike med višjim in nižjim istim tonom, se pravi C in kasnejšim C,
rečemo oktava. Za lažjo predstavo, oktava izgleda tako. Imamo prvi C in imamo naslednji više zveneči C. To je oktava. Sedaj pa pobliže poglejmo notno črtove. Če preštejemo, koliko belih tipk s klaviature lahko zapišemo na črtove, dobimo število 11. To pomeni vse tipke oziroma note, ki se držijo notnega črtovja. In če to demonstriram, imamo takole prvi D, E, F, G, A, H, C, D, E, F in G. Vsi ti toni se držijo samega notnega črtovja. Ker pa imamo tipk na voljo veliko več kot 11, moramo ustvariti dodatne črte na črtovju, da jih lahko zapišemo. To storimo za vsako noto posebej, tako da narišemo kratko črto na noto ali ob noti. Najbližji C, ki rabi svojo dodatno črto, je na spodnji strani črtovja. Če grem od C-ja navzdol, to izgleda tako. Prvi C, ki je pod notnim črtovjem, potem pa gre dol H, A, G, F, E, D in še enkrat C. Poglejmo še zgornjo stran, imamo A, H, C, D, E, F, G, A, H in še zgornji C. Kot vidite, smo morali narisati kar veliko dodatnih črtic, ampak to se bolj redko dogaja, saj načeloma vedno igramo nekako bliže črtovja, ker to so res visoke ali zelo nizki toni, ki sem jih sedaj pokazal. Da ponovimo, bom sedaj pokazal dve oktavi lestvici C. To so osnovni dve višini, kjer največ igramo. Začnemo z spodnjim C-jem, potem je D, E, F, G, A, H in še zgornji C. Potem pa še ena oktava više, torej zopet C, D, E, F, G, A, H in še najvišji C. In verjetno je prišel ime lestvica po tej logiki, ker se višinsko vzpenjamo s toni. Upam, da sedaj razumete, kje se nahajajo osnovni toni na klaviaturi in na notnem črtovju. Kar se pa tiče črnih tipk, pa v nadaljevanju. Še prej pa spoznajmo simbol za noto ter druge elemente notnega zapisa. Note zapisujemo s krogcem, ki lahko poln ali prazen. Poleg tega ima običajno tudi repek. Skratka, različna oblika določa različno dolžino tona. Če si sedaj pogledamo različne primere. Najdaljša nota je celinka, ki je v bistvu samo prazen krogec. Torej tukaj vidite na sliki z številko enoznačno celinko. Potem vse naslednje note po vrsti pa so vedno pol krajše. Če pogledamo naslednjo, je to polovinka, ki ima že nek podaljšek poleg praznega krogca. Potem naslednja je četrtinka, ki je enaka po izgledu kot polovinka, samo da ima poln krogec. Za četrtinko je osminka, ki ima podaljšek obliko neke zastavice. In potem pogledamo še šestnajstinko, ki ima dve zastavice. Seveda obstajajo še krajše note, kot so 32-tinka ali 64-tinka, ampak te se redko pojavijo v narodno-zabavni glasbi. Obstaja pa še en element in to je pika, ki, če jo zapišemo zraven note, podaljša samo noto za polovico njene dobe. Torej, če bi dali zraven celinke, bi pomenilo, da bi trajala celo dobo plus polovico. Torej, kot bi dali skupaj celinko in polovinko. Kaj pa, ko imamo tišino?
Takrat ni praznega prostora, temveč se uporabljajo simboli za pavzo. In za vsako dolžino not obstaja tudi svoja pavza. Če pogledamo, tukaj sem narisal simbole za pavzo pod vsako pripadajočo noto. Torej, pod celinko vidite nek znak za pavzo, ki traja toliko časa kot celinka. Potem pri polovinki je samo zrcalno obrnjena pavza kot pri celinki. Potem lahko vidite pri četrtinki, osminki in šestnajstinki. Tako, sedaj poznamo simbole za različno dolžino tonov, vprašanje pa se poraja, koliko pa je dolžina izhodiščne note celinke ali pa četrtinke. Najprej je treba pogledati na notni zapis, koliko je dolžina takta in hitrost tempa. Običajno je vedno pri notah zapisana dolžina takta in v našem primeru je to 4 četrtinke. Oziroma temu lahko rečemo tudi 4 četrtinski takt. Hitrost tempa pa je označena z modro. Vidimo, da je simbol za četrtinko in zraven 120. To pomeni 120 udarcev na minuto, kar pomeni 2 udarca na sekundo in en udarec na pol sekunde. Se pravi, v tem primeru bi bila četrtinka dolga pol sekunde. To pa tudi pomeni, da celinka, ki je dolga 4 četrtinke, bi bila dolga 2 sekundi. Tempo si lahko poljubno nastavite v metronomu. Če označim še takt z temno rdečo barvo, vidimo, da je en takt v bistvu en predelek začrtan z dvema navpičnima črtama na vsaki strani. Torej, v tem predelku moramo spraviti 4 četrtinke, bodi si s pavzo ali z notami. Lahko pa tudi kombinacija obeh. Na sliki imamo celinsko pavzo, pavzo dolgo 4 četrtinke. Pri domači glasbi pa se srečujemo predvsem z tričetrtinskim taktom za valčke ter dvočetrtinskim taktom za polke. Tako bi v enem taktu pri tričetrtinskem taktu trikrat pritisnili na bas. Najprej na bas in potem še dva vmesna basa akorda. To bi bil en takt. Poglejmo nazaj naš notni zapis. Na tej točki že poznamo kar veliko elementov tega zapisa, vseeno pa še ni vse, kar potrebujemo. Pomembna stvar, ki nam je ostala, so črne tipke na klaviaturi, ki predstavljajo poltone pri C lestvici. Poznamo dve vrsti poimenovanja teh tonov oziroma poltonov. Odvisno, ali ton višamo ali pa ga nižamo. Lahko rečemo, da so to višaji ali nižaji. Najprej bom demonstriral višanje. Če začnemo z osnovnim tonom C na začetku lestvice, imamo C in če C višamo, dobimo cis. Grafično lahko vidite oznako za cis, torej črka C in lojtrca na zgornji desni strani. Hkrati pa se vidi tudi spis na notnem črtovju. Tam nota ostane na isti višini kot C, samo da zraven dodamo lojtrco na levo stran. Lojtrca je znak za višaj. To pomeni, da za pol tona zvišamo ton C in zato dobimo cis. In tako si sledijo vsi toni po vrsti. Naslednja nota na notnem črtovju je D in če D zvišamo za pol tona, dobimo dis. Sledijo E in na beli tipki še F. Potem spet F višamo, ki ostane na istem mestu na notnem črtovju, se pravi fis, lojtrca zraven. G, kis, A, še zadnja črna tipka ajs in do konca lestvice še ha ter c. Iste poltone pa lahko označimo tudi na drug način in sicer z znakom za nižaj. Če zvišamo c, dobimo cis, če pa znižamo d, dobimo des, ki je pravzaprav isti kot cis, samo da je označen z drugim znakom. Poglejmo si demonstracijo. C, H, če H znižamo je B, B znižamo dobimo A, A znižamo dobimo As, A znižamo dobimo G, tem je Ges, F,
E S D in še D znižamo je des in na koncu še spodnji C. Preden se lotimo branja not, nam ostane še pregled lestvic. C lestvico že poznamo, obstaja pa še veliko drugih lestvic. Pravzaprav za vsak ton obstaja svoja lestvica. A mi si bomo pogledali le tri. To so C, F in B. Saj so praktično vse note napisane v teh treh durih, ki jih je tudi najlažje brati. F lestvica ima v primerjavi s C en ton drugačen. In sicer na mesto osnovnega haja imamo B, torej H je znižen za pol tona in tako pride B. Če pogledamo na primer notnega zapisa, vidimo na začetku črtovja med znakom za violinski ključ ter dolžino takta znak za nižaj, ki se nahaja na mesto tona H. Torej ta nižaj nam pove, da imamo F dur v celi vrsti in v vseh taktih. Na desni strani slike pa vidimo dvoglasni prijem sestavljen iz H-ja in D-ja. To preberemo tako, da H avtomatsko znižamo na B. Pri drugih durih, ko imamo še več znakov za nižanje in višanje, enostavno to upoštevamo pri vsakem tonu, ki je na mesto tega znaka. Pri B duru tako prideta dva nižaja, poleg zniženega H-ja imamo tudi znižen E. Torej, osnovna tona pri B duru sta B in S na mesto H-ja in E-ja. Če sedaj pogledamo vse osnovne tri lestvice, ki jih bomo uporabljali, C, B, imamo C tako. C, D, E, F, G, A, H in zopet višji C. Poglejmo si sedaj še F lestvico. Imamo torej osnovni začetni ton F, potem G, A, B, C, D, E in zopet višji F. Če pogledamo tam, kjer smo pritisnili B, pišemo kot H, ampak ker je pred znak, da je H znižan, avtomatsko beremo in gramo B. To je F lestvica in imamo še B lestvico, osnovni ton B, C, D, S, F, G, A in še zgornji B. Tukaj smo poleg B-ja dodali še S, še vedno pišemo kot E ton, samo da ga samodejno beremo in igramo kot S. To je bila B lestvica. Če povzamem, to, kateri toni so pravi pri igranju, lahko razberemo na začetku vrste notnega črtova. Za kateri dur se gre, pa moramo vedeti na pamet. In še to naj omenim, začetni ton lestvice je enak imenu lestvice. Upam, da so vam osnovne tri lestvice, ki jih boste potrebovali, dovolj jasne. Preden se lotimo branja notnega zapisa, nam ostane še basni del. Torej tisti, ki na notnem črtovju teče vzporedno z melodijo. Zeleno je označen violinski ključ, predstavnik melodičnega dela. Z rdečo pa basovski ključ, predstavnik basovskega dela. Nadalje je zeleno označen prvi bas, z rdečo pa vmesna basa, ki predstavljata akord. Zato sta tudi zapisana s tremi toni, torej tri glasni prijem, če bi jih igrali s tipkami. Z modro pa sem označil še drugi bas, ko pritisnemo dva vmesna akorda. Če hočemo brati tudi basni del notnega zapisa, je ključno, da vemo, da so tukaj toni spremenjeni. Če imamo basovski ključ, so vse note zapisane dva tona nižje, kot je njihova prava vrednost. Če pogledamo prvi bas, je napisan kot E, označen zeleno, a ga beremo in igramo kot G. In tako je za vsemi toni. Tukaj je nižaj pisan na mesto G-ja, a je v resnici na H-ju, torej B, kot pri violinskem ključu. Zakaj je tako čudna logika, ne vem, a takšna so pravila. Sedaj bi moralo biti vse jasno, zato se lahko lotimo branja not.
Predlagam, da najprej ugotovimo in osvojimo posamezne tone oziroma prijeme, preden se lotimo igranja v ritmu. Note beremo od zgornjega levega kota proti desni. Prvi trije toni so C, E in G. Kje se vsi ti toni nahajajo na klaviaturi, je lahko razbrati, a na diatonični harmoniki je precej težje. Imamo več metod ugotavljanja mesta tonov. Prva metoda za ugotavljanje tonov je, da imamo pred seboj schemo z vsemi napisanimi gumbi in oznakami s toni na posameznih gumbih na harmoniki. Iz nje lahko razberemo, kje se nahaja posamezen ton, ali pa si kar na pamet zapomnimo schemo in tako vedno vemo, kateri ton predstavlja posamezen gumb na harmoniki. Na sliki imamo dve schemi, in sicer na zgornji strani je za notri, ko gremo z mehom notri, na spodnji pa za ven. Na krogcih vidite oznake, ti krogci pa predstavlja posamezne gumbe. Poleg črk so tam še številke in niže številke, ki so niže ton poje. Lahko vidite, da gre od 0 do 4. Seveda, to je najtežja pot, ki se niti sam nisem lotil, saj si je res težko na pamet vse tole zapomniti. Tukaj pa imamo sliko še za base, isto za notri z mehom in ven. Označil sem s črkami. Tukaj ni številk, zato ker je samo ena lestvica, imamo dure in mole. Druga metoda ugotavljanja mesta tonov pa je, da najdemo zaporedni ton v lestvici. Če imamo prvo noto C v F-dur lestvici, to pomeni, da je C peti ton po vrsti. Torej, če gremo od začetka F, G, A, B, C. Sedaj moramo na harmoniki poiskati lestvico F ter peti ton po vrsti v tej lestvici. Tale moja harmonika je sicer res B esas, ampak lahko se predstavljamo, da je C v B. Zato bi bil F dur tukaj v sredini. In če nas zanima C ton, gremo po vrsti, najdemo izhodiščni ton F. Torej F, G, A, B, C. Prešteli smo, da je to peti ton po vrsti in zato vemo, da je to C. In na tak način lahko vedno vsak ton najdemo, samo da poznamo, kateri toni so v kakšni lestvici in kateri je po vrsti. Isto pri basih, gremo samo po vrsti. Moramo znati brati note in vedeti osnovne tone. Če poznamo base, tudi najlažje določimo stran meha pri igranju, ko nimamo oznak. Vrnimo se sedaj na moj primer not, kjer sem označil posamezne tone. Torej, imamo prve tri tone v notah, C, E in G. Vsi trije toni imajo obliko osminke, na videz pa sta drugi in tretji ton drugačna. To pa zato, da je slika bolj pregledna. Sicer bi jih lahko isto označili kot prvi ton. Če sedaj poiščem te tri tone na harmoniki, tukaj v bistvu lahko igramo na ven ali notri. Pokazal bom obe varianti. Spravi, vidimo, da je tukaj v F duru prvi ton C. Torej, C je peti ton. Ampak ker je dovolj nizko, bomo zaigrali nižjo oktavo. Potem gremo do E-ja. Se pravi, od C-ja je to dva tona više. In iz Z-ja gremo na G, še dva tona više. Torej, če naven zaigramo, je imamo prve tri tone. V drugem taktu imamo dvoglasen prijem. To vemo tako, da sta dve noti zapisani ena pod drugo. Ti dve noti sta zapisani v obliki celinke s krogcem. To pomeni, da trajata cel takt, torej tri četrtine, hkrati pa je prijem z dvojno črto povezan do naslednjega takta in naslednjih dveh not. Kar pa pomeni, da prijem držimo cel drugi takt in še eno četrtino v tretjem taktu. To je vedno, ker imamo iste note povezane s takima dvema črtama. Če sedaj preberem te dva tona, imamo C in E. Kot smo ugotovili, je prvi C dol bil, torej je ta eno oktavo više in še dva tona više, spravi,
še skupaj zaigram s prvim taktom. Če preberem naslednjega tona, od C je dol B, en ton, in od D je D, tudi en ton, se pravi. In isto velja za v tretjem taktu tretji prijem, po en ton dol od vsake. To je drugi in tretji takt. Zdaj pa vidimo označene base, in sicer prvi, ki je enoglasni, je bas, druge dva, ki sta enaka in sta triglasna, pa predstavljata akord. Če sedaj najdemo prvi bas, vidimo, da je zapisan v E-ju, ampak ker imamo pravilo, da je avtomatska dva tona više, je v resnici to G. Naslednji v tretjem taktu bas, ne akord, pa je A, ampak v resnici je C, se pravi G in C. Če poiščemo na harmoniki C in G, pravi C, D, E, F, G. C. In G na basih. Torej, lahko logično sklepamo, da so ti basi. Tako se lahko vedno zanašamo, da bodo akordi tisti pravi, ki se nahajajo med dvema basama. Če povem še osnovo, kako je ponavadi zapisano spremljava pri basih. Na notri bi imeli, če si predstavljamo, da je to C-dur, bi imeli C in G. Navrn pa bi bilo D in G. Torej notri C in G. Ven pa D in G. Torej, uporabimo prvi ton C, potem imamo drugi ton D in peti ton G. Tako si lahko zapomnimo, da ko spremljamo na notri, morata biti prvi in peti ton, torej C in G, naven pa drugi in peti ton, G in D. Na tak način predlagam, da si zapomnimo branje basov, ko ne upoštevamo oznak. Pa si pogledamo še četrti takt, torej vidimo G in B, se pravi B je tukaj, G je dva tona niže, se pravi in B, C in E. Če gremo od začetka, smo prišli do sem, peti takt imamo B in D, ki traja tri dobe. Pravi B in D. V šestem in sedmem taktu pa pride do spremembe smeri meha. To lahko najprej vidimo po basih, ki je B bas. B bas to pomeni, da gremo v B dur, ko je taka hitra sprememba. Tudi tukaj si pa vseeno lahko pomagamo z oznako, da je za debelo črto med zgornjim in spodnjim delom notnega zapisa debela črta in tako vemo, da gremo notri. Imamo B in D, se pravi na ven je bilo tako, not je tako. Potem pa se spet vrnemo v F dur. Za te base je najbolje, da poslušamo tudi originalno pesem, da smo še bolj sigurni. Tretji in daleč najlažji način branja not pa je z oznakami. Na sliki lahko vidite schemo za desno stran, ki je enaka za notri in ven. Spodna vrsta je A, gre od 0, 1, 2, 3 in tako naprej. Jaz imam v spodnji vrsti 12 tipk, zato je spodnja 0. Če imate 11 tipk, je verjetno pri vas prva tipka 1, ne nič. Potem je tukaj B, je spet nič in tako naprej više. Pa C vrsta, C nič, 1, 2. In
označen imam še slako gumb, ki je najbolj pogost. In ko berete note, samo preštejete te oznake, ki na tipki se nahajajo te vaše oznake. Če bi imeli C1 in C2, bi preprosto prešteli C0, 1, 2 in zaigrali, vkolikor je meh na notri. Imamo še base, tukaj imamo pa, kateri so po vrsti, lahko pa že po obliki sklepamo, kjer je, kjer se pravi, tukaj je zgoraj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 in 11. Preprosto samo preštejete. Tako, upam, da vam je branje lot vsaj nekoliko lažje in bolj razumljivo. Želim vam veliko sreče.